No, danes bi vam pa rada povedala, kako je v tistih že davno odmaknjenih časih nastajala tale Borovška ves. Tle, kjer je zdaj predvsem ne široka dalina, je bil včasih bolj vosko, bolj poglobljeno, tako, da sta tukaj pa dalini tle vnad Razorja, spod Razorja doli pritekla Pišenca, tle doli se ne Zelencev pa Savo. Savo je tam tekla, pravzaprav ne tam, kjer zdaj teče bolj tle pa sredi. Pišenca je pa tudi nekajšno tle nekje vink mogla devati, tako da sta predvsem kup tekle te dve vode. Seveda potle pa ali so to ljudi naredili, ali so da ne kapava voda, tako da se je voda pa času ne Savo na Gunkri umikala, Pišnica pa na Tekri. Verjetno so ljudi, ki pripomagali, da so v mestu kapali voda, pa nasupala, tako da se je tale ne reče dvoglava, tako da je danes predvsem širje tle zgora, pa predvsem viška, kar je bil včasih. No, Savo je imela tak, ne, črn, vse ga ima še zdaj, črna, črna podlaga, črn pesek, Pišenca pa belega, apnenčastega. No, to je let in let šlo, hosta je bila koli, tukaj, kjer je voda tekla, je bil že malo bolj čistina, pa je to teko dota naprej. Zdaj tam čez karavantje so pa karošč pastirje na karavankah pasli in je živina seveda povsočila čez, so pa začeli na krajnska stran haditi, da so gledali, kaj te tle. Jaz mi je pa zdel, da je prav fajn, so pa začeli pa tle čez, ta prvo so se pa tkor nam ustajili, potle so se tle bliže, tako, da so tle pasli, ta prvi so bili pastirji z Koroškega, ki so hadili, ampak so samo hadili, stalno ni bil kogor. No, potle, ki so leta menile, so pa že zguna strani iz Kranjskega gore tudi ljudi prišli, so pa začeli hosta sekati, tamo, kjer danes cirku staji, so bili sama Barovcova hosta, so pa s tistih hoste, a ne, s tistih Barovcov naredili tate lesene hiše na štirvogle, tako, da so imeli kvartir prav pa domačem, samo imam prostor, pa gniše, pa kakšen pograd notre. Ampak stalno še takrat, no tist, ki so imeli te hišce, so že stalno se naselili notre. No, zdaj, pole seveda, ki pa več ljudi se, ki so tle začeli, pole polje, ne, hosta sekati, pa čisti, pa ne, polje devati, pa njive, pa travnje, je bil pa že bolj žvahno. Pole so pa kapelca pa stajili tam, kjer je danes cirku, kapelca, da so imeli tje zažebrati in to je bila kapelca na Belmu Produ. Zdaj, španska kraljica, ki je bila pa zelo pa božno, je pa snjal se enkrat, da ne Marije zazida cirku na Belmu Produ. Zdaj, ženska pa ni vedela, kje je tisti bel prod. No, takrat v tistih cajtih seveda ni bil prevozal se ljudi, ki k nogam hadili, če je bil tje kakšen kanj, da je peljal, da so zraven presedli, so prikrajšali malo pot, največ pa k nogam. In tistim ljudem pa potnikam so rekli bandravci, ki so bandrali po svetu. In tako je en človek, ki ga zanimal, kaj ga je malo delja domačih zemlje, tudi z tega kraja šel po svetu, pa bandral od mesta za mesta do vasi, da vasi taj cel na španski dvor prišel k kraljici. No, žena je pa vsadega, ki je prišel tujc, pa barava, če ve, kje je bil prot. Ja, je rekel, bil prot je pa tam, kjer sem jaz doma. No, in takoj preko tistega maža so kraljica pa slavo ljudi, da so pol ta prva cirkuca. In so pa imenovali takrat ves Marija na Belmu Produ.
No, to je bilo leta in leta. No, potlik so pa gunene lesene zbarov v hiše naredili, so pa nekajšno rekli, da bojo preimenovali ves, se je pa v Barovška ves preimenovali. To je pa spet trajal leta in leta in Barovška ves je se pravzaprav pri ta starih ljudih ime, da donose hrano. Ta druga ne, Marija na Belmo prodo, ki piše še, pa v spomin starih ljudi je govori se pa čoč. Pol je pa spet leta in leta menilo in ka ne, karošče zmeram rekli, ki so prišli na tele, kjer gremo v Kranj. No in z tistega Kranj je najbrž ne, Gratova pa Kranjska gora, danes je pa ves pod imenom Kranjska gora. No, poj so pa vse čas bili razvijal, no danes je pa prav nekaj drugega Gratova. Če pa gledamo tle gorta na padlec, so bile tate fanjive, spodaj bo Čičnikova, potli bo Šmonova, poli bo Ataljanikovega Maksa, poli bo Irnejeva, včasih Bandotova, ki se je pol predal Irnejevom. No, prav pa tkosta je bila pa Anškova, pa še Žnidarjeva. In to je bil v tatih trasah in tam gor je rastle čompe, sirk pa rž. Rž za domač krh, sirk za mešta, ne, čompe pa tudi za jesti. No, seveda, potle, zdaj pa svet gre naprej, zdaj pa tam gora bene njivo ni več, zato so vse zglihali, zato da se pležejo, no ja, če mora tako biti, ne bo pa tako. No ja, svet je se razvijal, a ne, je šel vse čas bolj naprej in ljudi so se pač en čas upirali, pa mislili na tiste cajte, kako so dedi pa pradedi s taka mujo devali. Tam leta gor na padlecu je nebo v zračilu vaštimo, da je možek, ki je bil že tak star, pa težko deval, ki zemlja obdrval, da je prunkca za svonecu, da je v mestu dol sedel pa malo počival. Ja, ampak to se nam mora ustajiti, razvoj gre naprej in se mora pač ljuditmo prilagoditi, kar so hko. No ja, ne, pa še danes, pa kaj letih, kar nas je ne, ta starših ne, barovcev, ne, še kar ne, so žalostni, da za tistimi lepimi njivami, ki bo recen lepo, ampak če moraš pomagati, takle je.